Ja to če me vprašaš, kaj mi to pomeni, seveda to pomeni meni zelo veliko. Italijani so prepoznali mojo likovno dejstvovanje in so me spremljali na zadnjih 4-5 let in se je gospod Vincenzo, četa, lastnik firme Liberamenti in urednik, glavni odgovorni urednik revije Bianco Scuro odločil, da bo pač naredil večji intervju z mano in predstavil moja likovna dela. Torej, začelo se je že pred leti, kot sem rekel, v Innsbrucku. Takrat sem še nekako bil pod okriljem avstrijskega galerista Bertranda Kasa, ampak očitno, da nismo najdeli neke sorodnosti z temi galeristi iz Avstrije, smo nekako bolj preko teh fashion models, preko ženskih figur, nekako bolj sorodni z Italijani in tako so Italijani rekli, z največjim veseljem in z največjim spoštovanjem te povabimo v Pavija, v eno mesece, ki je 18 km pod Milanom. In smo naredili dve krasni razstavi in tudi zdaj, skratka, tale intervju, ki je bil objavljen včeraj v televiziji Bianco Scuro. Tako da, sem, zanimivo je skratka to, da mi je bilo fascinantno, da mi je gospod Vincenzo Četa in njegov oče, ki je tudi likovni kritik, skratka, da so iskali dobre umetnike, bolj bi rekel, na ozemlju bivše Jugoslavije in jaz sem nekako v tem segmentu padel kot dober umetnik v njihovo naročje, pravzaprav že iz Innsbrucka, kasneje pa potem v Paviji. Tako da je, se mi zdi, dosežek za slovenskega avtorja fascinanten. Se mi zdi perfektno. Kot sem že prej nekako omenil v eni drugi izjavi, da gremo 27. oktobra v Hotel de Paris v Monako in tam je bienalna razstava sodobne umetnosti in Italijani, ta firma Liberamenti me namerava predstaviti na tem velikem otvoritvenem večeru in tudi preko te revije potem predstaviti biografijo in bibliografijo mene kot umetnika. To je standardno, ne, zdaj pač trudim se, da bi mogoče tudi malo prinesel tega, bi rekel, italijanskega, bi rekel, vzdušja v Novo mesto. Seveda gre zelo težko, kajti Slovenija je trenutno v nezavidljivem ekonomskem položaju in se nekako izmika, bi rekel, tej trendovski umetnosti in mislim, da je bolj poudarek danes na prosperitetu, na ekonomiji, kot pa recimo na umetnosti, na slikarstvo in tako naprej. Se mi zdi, da je problem mal nastal v slovenskih, bi rekel, glavah, kot da umetnosti ne potrebujemo. Ne. Italijani imajo to zakonjeno, da recimo vsak investitor, ki gradi novo podjetje, da 5% nameni za hortikulturo, za umetnost in tako naprej, pa nas marsikakšen zakon tudi malo šepa, ne, kar se tiče tega, Francozi so pa sploh, da smo si najasnili, francoska kultura je paradni konj ekonomije, ne, in ko pri nas imamo malo s tem težave, ne, bi rekel, da bomo morali malo več delati na tem področju, na izobraževanju in tako naprej, na predstavitvi avtorja. Se mi zdi, da tukaj malo zaostajamo. Čeprav zanič je predsednik rekel, da ga je Olon v bistvu pohvalil, da imamo nekaj prhunskih impresionistov. Ne. Se to drži, ampak premalo se pokažemo zunaj. Ne. Tako da tukaj je bilo treba več narediti. Ne. Ja, nagrade sem pač prijemal, v glavno zdaj se bolj orientiram na Zahod, če rečemo ta znameniti Zahod. In zadnja nagrada je bila v bistvu Ati Kozjano, to se pravi, tu je eno mesece pri Udinah. Je veliko avtorjev, zanimiva zgodba, skratka vsi avtorji so posejani po centru mesta in potem kritiki izbirajo likovna dela. Tam sem dobil
torej zdaj zadnje dve nagradi, ker in ta moj galerist to spremlja. Pa lansko leto pravzaprav sem dobil tudi nagrado ob tem Extempore Piran. Tako da, da sem to me še zmeraj malo vlečen, nekje nostalgije po starih časih in tako naprej. Rad se malo tekmujem. To mi daje malo tega te ostrine. In uživam pravzaprav v tem, ne, in seveda, ne, jasno. Težko je pa to pravzaprav predstaviti v slovenskem prostoru, da ne bi imeli ljudje občutka, da se s tem malo postavljaš, ne, to ni fajn, ne. Tako da se rajši v bistvu malo umaknem v svoj likovni prostor in pa malo uživam ob tem, da dobim kakšno mednarodno priznanje. Če bi štel recimo vse, ne, priznanje, nagrad, govorim o samo nagradah, je bilo pa kar, mislim, da je ta 43. Umetnost je treba razumeti iz drugega, bi rekel, konteksta. Umetnost je najvišja oblika človeške kreativnosti in je ni večje. In vsaka, bi rekel, uspešno podjetje, vsaka inštitucija, vsak zavod, vsak, rabi kreativne ljudi, pravzaprav skoraj umetnike, kreativce. Kaj ti ljudje prinesijo nov veter, novo dogajanje na kateremkoli prostoru. Če hočeš, tudi v medicini in tudi v ekonomiji. In treba se zavedati, da umetnost je ključna za prosperitet določene, bi rekel, ekonomije ali pa medicine, česarkoli v eni državi. In je tvorna. In se ne sme država prvošče, da je takole levo, a veš, od mika, od dejansko ključnih momentov. Zato je škoda, da država tega ne spregleda, ker se mi zdi, da je to tako pomembna ta žila, kjer tečejo vsi tokovi, bi rekel te, bi rekel ekspresivne ali pa kreativnosti, ki je vsaka država, vsaka stvar, vsako gibanje potrebuje. Tukaj bi morala država to spregledati, slejko prej bo, ampak škoda, ker se odmika, grejo leta, grejo mimo, prihaja nova generacija, ki tega ne bo imela, te podstati ne bo in bo potem spet luknja neki let, ne, škoda, ne, se pravi, da nekdo bi moral to prevzeti neko odgovornost za ta manko, ne. Imamo pa odlične ljudi, kreativne, samo treba jih spodbujati k temu, da bojo uspešni, ne. Ja, trenutna tematika je torej ta Fashion Models, serija Grey, serija Blue, sedaj Yellow in Red. To prva je bila Fashion Models Grey in izhaja tako zvane sive osnove, ker se pač združujejo vsi tonski sklopi, eno barvo, ne, če bi tako preprosto povedal, se barve zmešane med sabo tvorijo eno toplo sivo, ne. Mi smo sicer zdaj nekako preobrnili v neko estetiko tega, estetiko onega, ne, ampak za mene je pojem estetika samo ena, ki pa povezuje tri likovne miselne sklope, ki so pa zelo pomembni tudi v življenju in tudi v slikarstvu in nasploh. Estetika, erotika in provokacija. Spravo to estetiko v bistvu razumemo kot Jean-Jacques Rousseau, ki pač govori o nekih estetskih vrednotah, o Matisu, o slika je estetska na steni, po Picasso, ko gledam, slika deluje samo, kadar jo gledamo. Erotika je v nas samih, ta ti, bi rekel, erotične poti so napetosti, provokativne in tako naprej, ne, plus ta zadnji moment, slika mora biti enigmatična, enigma, torej rešljiva, vendar ne na prvo žogo. Ne. Moraš razumeti umetniško sporočilo. Ne. In slika to se prav mora biti provokativna, enigmatična. In ti sklopi so pravzaprav vsi tvorijo, bi rekel, eno likovno podobo, ki je lahko trajna vrednota. S tem se ukvarjam. Poleg tega še, da se ukvarjam z mnogimi tehnikami, tudi niso več samo olja ali akrili, ampak so druge strukture, drugačni nanosi, globli, bogati, strukturirani in tako naprej, ne.
z veliko dodatnih potez, grafizmov, punktacij in tako naprej, da ves ta, bi rekel, konglomerat, bi rekel, te energije tvori potem na koncu eno tako zelo dinamično likovno podobo, ki je to potem lahko prevzame odgovornost recimo nekega kvalitetnega likovnega dela. Ne.